Živjo, evo, smo pred našo novo lokacijo, novim Vigorjem in danes v videu bomo pokazali, kako iz 4 različnih smeri pridete enostavno do nas, da nas ne boste preveč iskali. Živjo, evo, zdaj gremo iz centra, se pravi smer center ali pa Bežigrad. Gremo, se pravi na Parmovi smo, pičimo do Vigorja. Pazi na kolesarje. Tele je Žak, drugače stadion. Ok, to je pa zdaj ta prehod čez progo, ki se bo desno zavil. Prav desno, pa moramo pa tukaj takoj levo. In tlele prvi odcep za levo, ki je prav tudi označen na cesti. Zavijamo noter, tlele je napis Alterna stavba, to je naša stavba. Spravno zavijamo levo noter in evo, in desno noter je naš vhod. Druga opcija, če gremo iz centra po Celovški, prav zdaj, z kjerekoli strani boste prišli ali iz obvoznice na Celovško ali iz centra po Celovški, bomo zavili na Litostrojsko desno. In gremo na Litostrojsko oziroma proti Litostroju. Tle na tej poti, se pravi na tem križišču, bi lahko šli tudi desno, pa bi prišli ob progi do Žaka, pa pol levo zavil čez progo, bi prišli z druge strani do našega centra. Mi bomo zdaj pokazali še tle, če grete dejansko po Litostrojske čist do konca, pa pač okoli pridete. Prednostna je v levo, mi zavijemo desno noter v Litostroj, pridemo tle levo ravne stil, in gremo desno, zdaj sta sicer dve opcije, mi bomo šli zdaj po notranji strani, lokal Boštic, ima zuni tudi za sedeti in tle mi levo zavijamo. Evo, in pridemo spet do našega vhoda, ki imamo še vedno tole tablo, ki improviziramo, sorry. Ok, evo, tretja smer, zdaj smo gor na Tomačevem rondoju, prav če pridete iz Fužin oziroma iz severne obvoznice ali pa iz smeri Domžal, Črnuč, pa vam pokazali, kako se pride do Vigorja. Simpel. Ok, izvoz, industrijska cona Šiška oziroma Ljubljana, Savlje, desno gor. Gremo iz smeri, se pravi severna obvoznica. Gledamo tablo industrijska cona Šiška, pravi gremo levo, pa takoj čez obvoznico desno, spet. Ok, na temle prednostnem križišču moramo jeti naravnost. Zdaj je treba paziti, kakšni kar dobro sekajo ovinke, da ne okarambola. Zdaj samo šibamo naravnost. Sicer tle imamo dve opcije, lahko bi šli že tle desno, bomo šli pa zdaj kar po zunanji strani. Na konc stavbe zavijamo desno noter in smo v Vigorju. Imamo smer 4. Gremo zdaj iz južne obvoznice, pravimo vsi, ki pridete ali iz Viča ali iz Brezovce, se pravi jug obvoznice, morate jeti gor na izvozu industrijska cona Šiška oziroma Ljubljana Savlje. Pridemo gor na križišče, gremo levo, pridemo do prednostnega križišča in zavijamo desno. Tlele na vogalu imamo Boštic lokala, imajo super malce, dober rum. Evo, vse 4 opcije, tako da upam, da nas boste zdaj hitrejši najdel, pa se vidimo.